večer sem skupaj, ura je nekaj minut čez 8 in mislim, da je skrajni čas, da začnemo. Najprej pa nekaj uvodnih besed z moje strani. Dovolite, da se vam predstavim. Sem Andraž Snedac in tukaj v Jezikovnem kolegiju, kjer se danes nahajate, opravljam funkcijo moderatorja večernih akademij. Z drugimi besedami to pomeni, da bom danes vas vodil skozi celotno dogajanje. Dogodek, ki mu prisostvujete, spada v sklop večernih akademij. To so mesečna akademska predavanja, na katere povabimo izbrane strokovnjake, da nas pogovorijo o določeni temi. Hvala lepa. Torej, večerne akademije so sad poslanstva Jezikovnega kolegija v Ljubljani, torej poslanstva, da izobražuje, povezuje in odpira dialog med javnostjo in akademsko skupnostjo. Tokratni gost in predstavnik akademske skupnosti, ki ga lepo pozdravljam v naši sredi, je dr. pater Ivan Pletenjak, ki nam bo danes spregovoril, kako lahko ljudje iz različnih religij zaživimo svojo duhovnost v multikulturni družbi oziroma bolje rečeno multireligijski družbi. Dr. pater Ivan Pletenjak je jezuit in duhovnik, član jezuitske skupnosti svetega Jožefa ter sodelavec ekipe Ignacijevega doma duhovnosti. Je izredni profesor na Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani, kjer raziskuje in predava na temo duhovnosti. Je tudi skrbnik študijskega programa Duhovno izpopolnjevanje. V zadnjih letih pa se posebej posveča spremljanju žalujočih ter neozdravljivo bolnih in umirajočih. Izpostavil pa bi še, da se je Ivan Pletenjak na področju medreligijskih odnosov udejstvoval kot soavtor knjige Listening and Dialoguing with the World, a Philosophical and Theological Spiritual Vision in kot soavtor članka The Possibility of Building Brotherhood Between Christians and Muslims. Tako, v medreligijske odnose pa se bo poglobil tudi danes na današnji večerni akademiji, ki pa bo potekala tako, da bomo najprej besedo predali našemu predavatelju in ko bo on po približno 1 uri končal s svojim predavanjem, bom besedo predal vam, da mu zastavite kakšno vprašanje. Tokrat bo časa za vprašanje malenkost manj in sicer do 20:09, ker takrat bom pa besedo predal našim drugim gostom iz Društva Medkulturni dialog. Tako. Hvala, Andraž, za predstavitev. Hvala vam vsem, ki ste si vzeli danes čas, da bomo malo skupaj skušali vstopiti v to tematiko medreligijskih odnosov kot tako. Bi začel z dvema osnovnima tezama, da prav to raziskovanje medreligijskih odnosov nas postavlja predvsem pred vprašanje, kako lahko pripadniki različnih religij sobivajo, ne da bi se odpovedali resnici, ne da bi zapadli nasilju ali ter ne bi izrazili neki relativizem ali pa sinkretizem. Kajti prav to je vedno znova nevarnost, da nekje bi šli v neki sinkretizem, kar je bil večkrat tudi skozi zgodovino ena želja, da bi se vsak odpovedal svoji religiji in bi našli nekaj skupnega kot takega, kar bi nekje lahko potem vsi živeli kot tako. Drugo, relativizem, češ resnica ni ena, je več resnic in ne moremo preveč poudarjati eno resnico, ki jo zagovarja ena religija, kajti potem ni možen pravi odnos. In tukaj je tisto, kako govoriti o teh odnosih in živeti, ne da bi se odpovedali resnici, ki jo religija tudi razodeva, razkriva. Zato medreligijski odnosi zahtevajo neko razločevanje med resnico vere, dostojanstvom vesti in etiko sobivanja, da bi lahko različne religije prispevale k sožitju in miru, ne da bi se odpovedali svoji identiteti. In tukaj se mi zdi zelo pomembno prav to, da se učimo, kako pomembno je imeti svojo identiteto kot pripadnik ene ali druge religije, tako kristjani kot muslimani, ki so tukaj predstavniki tudi, in tudi drugih religij.
eno, kar se moramo zavedati, da je medreligijski odnosi so dejstvo. Ni nekaj, kar bi lahko izbirali. Religijski pluralizem je trajna značilnost sodobne družbe. Peter Berger, ki je napisal tudi The Secularization of the World, je bil najprej pred 90 letom prepričan, da bodo religije zginile, ne? In da nimajo nobene vloge več. Potem pa je počasi odkril, da pravzaprav religije imajo pomembno vlogo in da je zdaj družba, kjer ne bo samo ena religija, ampak bo sobivanje različnih religij, pripadnikov različnih religij kot takih. In zato je tudi Charles Taylor, ki se tudi posvečal sekularizaciji in je zopet poudaril, da ne pomeni sekularizacija, ki nekje porine religijo stran, da bo religija izrinjena, ampak da je prav to, da ni več samo po sebi umevno, da bi živeli eni naciji ali eni državi, pripadniki samo ene religije, ker je veliko migracije, ker je veliko preseljevanja in vsega drugega narodov, ampak da je dejstvo, da živijo ljudje različnih pripadnikov religij skupaj in da je to pravzaprav spodbuda, da bi se religija preobrazila, ne v tem smislu, da bi nekje se odpovedala svoji identiteti, ampak da bi šla še globje v to identiteto, da bi še globje vsak zaživel v polnosti to, kar je, ali kot kristjan, kot musliman, kot hindujec, kot budist ali pač pripadniki drugih religij. Naštejem samo te 4 osnovne kot take. Drugo, kar tudi poudarja Jose Casanova, Public Religions in the Modern World, ker postavlja, da religija vedno bolj dobiva tudi v tem času sekularizacije tudi pomembno vlogo za vse ljudi, za njihovo identiteto in smisel. In da ima tudi v današnjem času religija eno družbeni vpliv in vlogo in da ne moremo zanemarjati tudi tega, kar mora imeti tudi religija in ima v sebi, da vpliva tudi na družbo, v kateri je in se nahaja. Zato ta medreligijski odnosi niso nekaj, kar bi mi izbirali, ampak je nekaj, kar pravzaprav je neizogibna družbena resničnost in se moramo pravzaprav naučiti, kako med seboj živeti, kako med seboj graditi odnose, ki bodo pomagali, da bomo lahko živeli v nekem sožitju in si skupaj prizadevali za mir in pravičnost. Pomembno je tudi to, da razlikujemo dialog, odnos in da nekje je dialog neka metoda, ki nam pomaga, da spoznavamo drug drugega, da vstopamo medsebojno komunikacijo, medsebojno poznavanje, medsebojno tudi izmenjava različnih oziroma lastnih pogledov na temeljna življenjska vprašanja, ampak je pomembno tudi ta odnos, ki je življenjska resničnost. Tako Paul Ricoeur v svojem delu One Self as Another pomeni, kako pomembno je, da vstopamo v ene žive odnose, ker se odpovemo temu, da drugega popredmetimo, ampak da ga sprejmemo kot osebo, v katerem lahko mi še bolj se poosebimo. In v tem smislu je tudi to pomembno, da tudi religije in pripadnike religij ne objektiviziramo kot neke objekte, ampak da se spoznamo, kako potrebujemo pravzaprav mi medosebne odnose, da se globje spoznamo, tudi sebe ob drugih, tako tudi pomembno poznavanje drugih religij in pripadnikov drugih religij in stopati v njihove odnose z njimi, kajti skozi to spoznavamo tudi bolj svojo identiteto svoje religije. Seveda pa vsak odnos vključuje napetosti, strahove, konflikte, o čemer še posebej piše tudi Amin
love in the name of the identity, violence and the need to belong, kako pravzaprav je nekaj čisto normalnega, ne, da v odnosih tudi med religijami, da ni kar naravno, da je neko sožitje. Kajti obremenjeni smo z raznimi zgodovinskimi spomini kot taki, raznimi konflikti, ki so bili skozi zgodovino in tudi z to različnostjo, katero vsak izmed nas nosi. In tukaj je pomembno, ne, da en dialog, ki bi ga ustvarjali brez tega živega odnosa, in zato sem vesel tudi, da ste tukaj med nami tudi iz Turčije kot tak, iz Turčije, ne, pripadniki, izseljenci iz Turčije pri nas kot tak, ne, in da nismo samo tukaj kristjani, ampak se tudi vi z nami, ne. Kajti v resnici dialog, kjer ni enega živega odnosa med nami, je nekaj abstraktnega. Je zgolj nekaj lahko akademskega, je lahko nekaj čisto teoretičnega, nekaj neživljenjskega. Hkrati pa je pomembno, da odnos brez dialoga pa lahko postane tudi nevaren, ne? Kajti ko živimo med seboj v tej različnosti in če ne obesedimo tistega, kar se med nami dogaja, tudi raznih napetosti, včasih stereotipov, včasih nerazumevanja, včasih enostranskega pogleda na druge pripadnike religij, v resnici in se ne poslušamo, ne izrekamo, ne vstopamo v ta dialog, potem pravzaprav postane lahko tudi to sobivanje nekaj, kjer se še bolj razširijo različni konflikti. In zato je pomembno te stvari tudi povezovati, ne? Da gremo iz dialoga k odnosu in iz odnosa v dialog in da se tako medsebojno bogatimo. In je to na odnos nekaj živega. Seveda pa, ko govorimo o religijah, je tudi vprašanje o resnici neizogibno. Kajti religija kot taka ne daje samo neke etike, ne daje samo neke morale, v kateri lahko pač živimo in da nekje zmoremo biti enem sožitju med seboj, ampak tudi razlago resničnosti. In zato je sestavni del vsake religije resnica, ne? In vsaka religija skuša odgovoriti čisto na temeljna življenjska vprašanja. Kdo je človek? Odkot smo? Kakšen je naš namen? Odkot svet? Odkot zlo? Kje je tudi odrešitev? Kaj je po koncu človeškega življenja? Kaj je tudi večnost kot taka? Kdo je Bog? In vse te stvari, ki pravzaprav vsaka religija skuša razložiti in dati odgovore na temeljna življenjska tudi vprašanja. Problem ni resnica, ki jo vsaka religija kot taka razlaga in odgovore, ki jih daje na vsa ta vprašanja, ampak če je to ideološka raba, ne, da, kot Paul Ricoeur govori, ne, da prav tukaj je tisto, da se moramo zavedati, ne, kako je ta resnica, ki jo daje religija, v ideološko lahko izrabljena, ko pravzaprav eno resnico naredimo kot tisto, ki izključuje druge, ne, ki drugim izključuje dostojanstvo, ki drugim izključuje tisto temeljno pravico tudi, ki jo ima sredi tega sveta življenja kot takega, ne? In da se v imenu ene resnice potem drugega zapostavlja, drugega preganja, drugega izključuje kot takega, ne? In tukaj zelo poudarja tudi Jožef Ratzinger, tudi sedajni oziroma papež v pokoju, in ko govori Truth and Tolerance, pravi, kako je pomembno se zavedati, da resnica brez ljubezni vodi v nasilje. In da sama resnica v resnici lahko pravzaprav povzroča delitve, ločitve in tudi nasilje, če ni v tej resnici in s to resnico tudi povezana ljubezen do drugih. In da je
resnica tudi v službi ljubezni in da mora resnica pomagati, da bi bilo med nami več tiste prave ljubezni, ki je v medsebojnem spoštovanju, medsebojnem sprejemanju, medsebojni želji drugemu omogočati tisto, kar drugemu omogoča življenje. Ne? To se pravi, da zmaguje med nami dobrota, ne nasilje, ne sovraštvo, da zmaguje odpuščanje, usmiljenje. In zato je hkrati pa, če se izogibamo resnici, ki jo religija prinaša, gremo potem v relativizem, ne, ki sem že prej omenjal, ne, češ imamo več resnic, je vse eno, kaj je, pač vsak pa svojo resnico in gremo naprej. Ne. Nič pa ni zdaj čisto nekaj zares, resnično. In zato je pomembno tudi teološko razločevanje v smislu med objektivno in subjektivno raven vere kot take. Ko govorimo vera, religija, je prav tukaj tudi pomembno, da se zavedamo, ne, da je religija ena zunanja forma osebne vere, osebnega odnosa do Boga in da pravzaprav religija brez vere, tega osebnega odnosa, je zelo abstraktna, ni živa in dobi svoje življenje. Religija prav preko strukture, preko institucije, preko tega, kar obredov in vsega drugega, kar nudi, omogoča, da lahko vera živi in je tudi vera ne more biti polnosti živeta brez religije. Se pravi, da je to medsebojno povezano, ne izključujoče. In tukaj Karl Rahner, ki je tudi eden izmed pomembnih teologov drugega Vatikanskega koncila, zaradi katerega tudi smo zdaj tukaj zbrani in govorimo o teh odnosih medreligijskih, kajti koncil je v tisti dobi pred 60 leti nekje naredil ta pomemben korak k tem odnosom medreligijskim in tudi dialogu, kar bomo kasneje tudi govorili. In tukaj je razločevanje med objektivno resnico, ne, objektivna raven, ki govori o razodetju in vsebini resnice vsake religije. Subjektivna pa o človekovi vesti, odgovornosti ali tudi človekovem razumevanju tega, kar pravzaprav razodetje govori. In če zmoremo to med seboj razločevati, potem moramo tudi priti do nekega dialoga, brez tega, da relativiziramo ali pa gremo v sinkretizem. Kaj pomeni objektivna raven v krščanstvu? Tukaj je razodetje in resnica. Za nas kristjane je Kristus polnost Božjega razodetja. V Hebrejcem piše v začetku, ne velikokrat in na velike načinov je Bog nekoč očetom govoril po prorokih, v teh zadnjih dneh pa nam je govoril po sinu. In tukaj je tisto, kar je za nas tisto bistveno, da je Jezus Kristus polnost razodetja Boga, resnice o Bogu in resnice o človeku, o svetu. In hkrati, da je tukaj on kot oseba to polnost razodetja. In da v tem osebnem odnosu z njim smo bili deležni razodetja in ga lahko vedno bolj polnosti dojamemo in živimo. Druga stvar, kar je v krščanstvu pomembno, je inkarnacija, ki pomeni to dokončno, kot pravi Ratzinger, Božjo samoizročitev. Da Bog ni oddaljen Bog, da je Bog v krščanstvu tisti Bog, ki je z nami, Emanuel, Bog z nami, da je Bog tisti, ki deli z nami naše človeško življenje, da je sprejel človeško podobo, postal človek v Jezusu Kristusu, da bi nekje lahko globje se zavedali, da on deli z nami vse, kar je človeško. In da v tej človeškosti, kateri smo mi, lahko tudi mi v polnosti živimo odnos z Bogom Očetom, skupaj z njim, zaživimo ljubezen, zapoved ljubezni, ki jo daje Kristus, ljubite se med seboj, kako sem vas jaz ljubil.
v prav tem življenju z njim, v tej inkarnaciji kot takim je omogočeno, da ni vera samo neka morala, ampak v resnici način življenja, v katerem zmoremo uresničiti polnosti to, kar smo poklicani in kar smo tudi po stvarjenju Božje podobe. In ta trditev o inkarnaciji, o tem, da je Jezus Kristus pravi Bog in pravi človek, je normativna za krščansko vero. Ne pomeni pa absolutnosti resnice kristjanov, temveč resnice Kristusa. On je polnost te resnice. Mi kristjani pa smo na poti dojemanja te resnice, kar bomo potem govorili naprej. In da je v resnici vera v resnico vodi ponižnost, ne izključevanje. Mi, ko gledamo na subjektivni ravni, lahko to popolno Božjo resnico, tudi inkarnaciji, o tem, kar je Jezus Kristus zadev Bogu Očetu, sprejemamo le zgodovinsko in omejeno. Se pravi, resnica sama vedno ostaja Božja in objektivna, vendar dostop do nje je tudi za nas, kristjane, človeški. Zato tudi nekje ena pot odkrivanja Boga in razumevanja Boga skozi staro zavezo in potem v Jezusu Kristusu, pa vendar mi počasi dojemamo v to našo človeško omejenost, to, kar pravzaprav je Bog razodel in razodeva, polnosti razodel v Jezusu Kristusu v tem osebnem odnosu z njim. In tukaj drugo, kar krščanstvo poudarja, vest, ki je svetišče človeka, kjer sam Bog je v osebnem odnosu z nami. In ta vest pa pravzaprav ni omejena samo na kristjane, ampak vsak človek ima dostojanstvo vesti. In vsakemu Bog osebno govori, ga nagovarja in mu razodeva, kaj je dobro, kaj je slabo in mu daje tudi moč, da se lahko odloča za dobro. To notranje dostojanstvo vsakega človeka, ki je dano človeku kot takemu, ne glede na religijo, kulturo in pripadnost. Se pravi, mi, ki objektivno izpovedujemo, ja, polnost resnice je v Kristusu, tudi o Bogu, ne govorimo v tem smislu, da izključujemo druge s tem. Ne? Resnico tudi o Bogu in tem, kar razodeva islam, po Koranu kot takem, ne? In tukaj, kar pravzaprav bomo kasneje tudi gledali v luči muslimanov. Ne? In človek je odgovoren, da živi po spoznani resnici, da je v resnici živi tisto, kar spozna po vesti. In Bog sodi prav po zvestobi vesti. Ne bomo mi sojeni po tem, kako pravzaprav je polnost tudi tega razodetja objektivne resnice, ampak tisto, kar bomo mi zmogli spoznati in bomo živeli po tej vesti. In Bog, kar krščanstvo tudi veruje in je potem Lumen Gentium, ki je eden iz temeljnih tudi dokumentov drugega Vatikanskega koncila, deluje v vsakem človeku. Da njegova milost, to, da bi želel vsakega človeka odrešiti in mu dati polno življenja, ni omejena na vidne meje cerkve. Se pravi, da tudi kristjani ne omejujemo Boga zgolj na našo krščansko vero, znotraj cerkve, kateri pripadamo, katoliški ali drugi, ampak pravzaprav je Bog presega vse to. Ne? In Bog daje dostojanstvo vsakemu človeku in vabi vsakega izmed nas, da bi zmogel videti in priznavati to dostojanstvo vsakemu, kateremu koli človeku, pripadniku katerekoli religije. In tukaj, kar je tudi v krščanstvu pomembno, ne, da se zavedamo, je to, da bomo sojeni po ljubezni. Ne. Če se spomnite prilike tudi o poslednji sodbi v Mateju 25, ne, kjer govori, kako bodo kakor kozi in ovce
ločeni in potem postavljeni in da bo potem tisti, ki bo rekel, da naj pridejo v večno življenje, vsi tisti, ki so pravzaprav videli, spoznali njega, ga obiskali v ječi, mu pomagali, ko je bil bolan, ga videli v stiski, ga oblekli in dali tisto temeljno, vse, kar potrebuje za življenje človek. In potem tisti, ki bodo prišli na desnico, odrešenje, kot tako rekel, pa kdaj smo te videli, kdaj smo se to naredili tebi? Pa pravi, karkoli ste naredili kateremu koli človeku, dobrega pravzaprav ste meni storili, malo parafrazirano povedano. Ne? In merilo sodbe ni nekje potem, kateri religiji pripadam, tudi temu, ali pripadam zdaj res cerkvi kot taki, ne? Ni to, koliko pravzaprav sem obiskoval in bil reden tudi pri nedeljski maši, ki je za nas tako pomembna in središčna, koliko sem pravzaprav tudi molil in vse druge imel različne rituale, ki so povezani z krščanstvom, ampak prav to, koliko je bilo v mojem življenju, v mojem odnosu do drugih ljudi, kateregakoli človeka, ljubezni, usmiljenja. In tukaj potrjuje tudi to subjektivno raven odgovornosti, kateri sem odgovoren povesti živeti in živeti to ljubezen, kateri sem poklican, iz katere tudi izhajam. To ne izniči resnice, ampak jo umešča pravzaprav to resnico v udejanjeno ljubezen, v neki konkreten odnos, konkretno življenje. Če malo pogledamo, gotovo nisem zelo velik poznavalec islama kot takega, ne, ampak pogledamo tudi, kaj pomeni objektivna resnica v islamu. Ne. Bog, Allah, ki je absolutna, edina in nesprejemljiva resnica, verujejo vsi v islamu kot takem. Ne. Koran je za islam dokončno in neposredno Božje razodetje. Kot je zapisano tudi v Koranu, ne, to je razodetje od gospodarja vekov. Ne. In je tukaj to polnost tega razodetja v Koranu za muslimane. Mohamed je zadnji prerok in pečat razodetja. Resnica se poseduje kot beseda, se pravi, ki je bila Mohamedu razodeta po angelu Gabrielu, in je kot neposredno posredovana in zapisana. Ni oseba v tem smislu, kakor v krščanstvu, ne, ni utelešena v Jezusu Kristusu kot takem. Ne, kajti za islam, muslimane je samo prerok Jezus Kristus. Ne. Drugo, človek je poklican k poslušnosti, da se podredi tej resnici, ki je bila razodeta. Pravi tudi zato islam pravzaprav je poslušnost podrediti se popolnoma tej resnici. Vsem tem zelo lepo, preprosto tudi piše Rajd al-Dagestani, s katerim smo tudi kolega, ki tudi občasno je v projektih, v teološki fakulteti in na duhovnem izpopolnjevanju, ki je bilo omenjeno, tudi 5 ur v tem celotnem programu predava prav o islamu in njegovi duhovnosti. In so študenti vsi res nekje nagovorjeni, ko on skuša na preprost način razodeti bistvo tudi islama. In tako razbija razne stereotipe ali pa nerazumevanja islama v tisti resnici, kateri je. Seveda je tudi v islamu subjektivna raven resnice. V tem smislu, ne, da je vera osebni notranji odgovor, je notranja drža, ki jo živi musliman. Je izročitev, ki je zavestna in osebna. Ne. Tudi Koran poudarja, ne, v veri ni prisile. Tudi v Koranu je poudarjena človekova svoboda, v kateri je povabljen človek, da odgovori in se podredi Bogu, absolutnemu Bogu in njegovi resnici, ki jo je razodel. Razumevanje razodetja je tudi v islamu v tem smislu človeško in različno,
kar pravzaprav kažejo tudi različne prakse v islamu, ne? V muslimani, različne šole, različne pravne šole in različne tudi, kot je sufizem, ne, ki je ena vrsta duhovno gibanje tudi in določen na drugačen način, ampak v bistvu isto temelji na Koranu kot takem, ne. In suniti, šiiti in vse to, kar pravzaprav, hvala. In tudi v islamu je človek odgovoren za svojo zvestobo resnici. Pravi, tukaj je tisto, ne, da to resnico, ki jo spozna, ki mu je bila posredovana, je on povabljen, pravzaprav se tudi odgovoren, da zvesto živi. In Bog v islamu sodi človeka po njegovi iskrenosti in dejanjih. Zopet ne samo po nekej zunanji pripadnosti islamu, ampak v resnici po življenju v luči tega, luči resnice, luči etike in vsega tega, kar je dano po Koranu. Nostra Aetate je ta cerkveni dokument drugega Vatikanskega koncila, ki je odprl, kot se rekel, nekje to povezanost med kristjani in drugi pripadniki drugih religij. Je koncil, ki je zavrnil neko logiko izključevanja, da bi zmogli stopiti v to, da priznamo delovanje Boga tudi v drugih religijah. Da ni samo Bog, ki deluje samo v krščanstvu, ampak deluje tudi v judovstvu, tudi v islamu, med muslimani in tudi drugih religijah kot tak. Seveda tukaj je to spoštovanje in priznavanje, da Bog ni omejen zgolj na krščanstvo ali pa cerkev, katoliško cerkev in ne samo na katoliško, ampak tudi druge cerkve, ampak pomeni to, da tudi spoštujemo to, kar drugi verujejo, resnico, ki jo izpovedujejo, resnico, ki jo živijo, kar pa ne pomeni, da se moramo mi strinjati s tem, ne? Ampak to cenimo, to spoštujemo, ker vidimo, da je to zanje resnično in da je to tisto, kar njim pomaga, da živijo bolj polnosti svoje človeško življenje, da živijo eno odgovornost, da si prizadevajo za dobro, da živijo po svoji vesti. In tudi trudijo delati dobro, delati za sožitje in vse tisto, kar je pomembno. Kliče tudi ta dokument k dialogu in sodelovanju, ne, da stopimo v dialog, da prisluhnemo, spoštujemo druge religije in da skušamo z njimi sodelovati v vsem, kar je dobro za človeštvo in za medsebojne odnose. In tako postavi tudi temelje sodobni teologiji religij, ki je znotraj pač krščanstva kot takem, ne. Drugi dokument, ki je zelo pomemben, je Fratelli Tutti. Vsi smo bratje, ki ga je napisal papež Frančišek. Prvi dokument Nostre Aetate je bil ta izjava dana 28. oktobra 1965, se pravi je dobrih 60 let, kar je izšel. Leta 2020 pa je izdal papež Frančišek to encikliko, ki je pod naslovom o bratstvu in družbenemu prijateljstvu. In tukaj je še bolj dal ospredje, kar že drugi Vatikanski koncil govori o tem, da si moramo prizadevati za bratstvo, je papež Frančišek še bolj postavil v ospredje to, kako pomembno je, da živimo to bratstvo, ki temelji na skupnem človekovem dostojanstvu, ne. Vsak nosi pravzaprav dostojanstvo vesti, ki je globoko temeljna v vsakem človeku in tudi dostojanstvo tega, da je Božja podoba, da je ustvarjen od Boga in da smo tako, imamo, pravi kot istega stvarnika kot takega v drugem Vatikanskem koncilu, v tej Tutti Fratelli, vsi smo bratje
in kar so potem tudi pomembno izjavo zdala z velikim muftevem v Kairu, kot tako vse nekje tisto izjavo proti nasilju zaradi Boga. Da ne bi nikoli religija vodila v nasilje, ampak pomagala v resnici vsaka religija živeti sožitje in živeti bratstvo. Vera brez bratstva, pravi, izgubi verodostojnost. Ne? In je tukaj to pravzaprav, da če mi si ne prizadevamo za bratstvo, potem pravzaprav tudi nismo pravi kristjani. Kajti tukaj je tista udejanjena ljubezen in tisto, da nekje gremo iz nekega dialoga, ki izhaja v odnos in da ni samo neka zunanje govorjenje, neka taktika. In medreligijski odnosi so pot, ki omogoča sožitje in tudi sodelovanje v prizadevanju za skupno dobro in skupni dom ter zavzemanje za mir in pravičnost. Prav to je tisto, kar naj bi ti naši odnosi in dialog tudi omogočali. Če gremo malo kot tako, malo izzivalno, ali trditev, da je moja krščanska vera prava, a to izključuje zdaj druge religije. Ne? Češ, druge pa niso prave. To ni izključevanje, če to izrečemo v duhu katoliške cerkve. Tem, kar sem govoril, objektivna resnica, raven resnice, ne? In subjektivna raven. Ne? Kristus je polnost resnice, toda s tem ne izključuje se, da tudi so žarki resnice v vsaki religiji. Pravi, da mi ne izključujemo, da tudi je Božje delo tudi v drugih religijah. Drugo, spoštovanje temelji tudi na dejstvu, da Božja milost deluje vseh. Je tisto, kar mi, ko pravi Bog daje, Bog Oče daje soncu, da vzhaja nad vsemi, nad dobrimi in slabimi. Ne? Se pravi, on nikoga ne izključuje in daje tisto, kar potrebujemo za življenje vsakemu človeku. Ne? Svetlobo, dež, vodo in vse drugo. In medreligijski odnosi zahtevajo tudi odprtost in jasnost, ne? Da se ne izogibamo jasno povedati, kdo smo mi, kakšna je naša identiteta, ali kristjana ali muslimana. Tako papež Frančišek v tem Fratelli Tutti pravi, čeprav sem pri pisanju izhajal iz svojega krščanskega prepričanja, ki me navdihuje in hrani, sem skušal to početi tako, da razmišljanje ponujam dialog vsem ljudem dobre volje. Se pravi, da ta klic k bratstvu in tudi družbenemu prijateljstvu, kot tisto, da začnemo se zavedati, kako vsaka religija je poklicana družbo spreminjati, jo počlovečiti, tisto temeljno, kar je. Ampak izhajamo vsak kristjani iz našega razodetja, muslimani iz njihovega razodetja, Korana in drugo, kar smo razlagali prej. Ljubezen in spoštovanje sta pravzaprav srčika odnosa, ne? Ker sta ljubezen in spoštovanje navzoča, tisto pravzaprav omogoča polnosti živeti. Zato tudi pri nas v krščanstvu ne obljuba zakoncev, da se bosta ljubila in spoštovala. Ne samo ljubila, ampak tudi spoštovala. Ali trditev, da je muslimanska vera prava, izključuje druge? Ne, tudi ne. Trditev, da je muslimanska vera prava, samo po sebi ne izključuje drugih religij, drugih pripadnikov, drugih religijam. Ne? Islam priznava odrešenje tudi drugim. Ne? Je zanimivo tudi v Koranu, ne, kako je zapisano, tisti, ki verujejo, Judje, kristjani in Sabi, kdo veruje Boga in poslednji dan ter dela dobro, bodo imeli nagrado pri svojem gospodarju. Ne bo si jim polotil strah in ne bodo žalovali. Pravi, tudi nekje res ne izključuje milosti odrešenja in vsega tega, kar verujejo in večnega življenja v islamu, pripadnike tudi drugih religij kot takih. Razlikuje to, ko smo vedeli, med objektivno polnost razodetja in subjektivno odgovornost ljudi
in islam se razume kot dokončno zadetje pot k Bogu, končno sodbo pa zopoudarja tudi v Koranu, pa prepušča Bogu samemu. Ne. Ni islam tisti, ki zdaj sodi kot tak, kdo bo odrešen, kdo bo zveličan, ampak to je Božja stvar, prepušča Bogu. Ne. Tako kot tudi mi, kristjani, prepustimo Bogu in Jezusu Kristusu, kako bo odrešil vse ljudi. Kaj to pomeni za odnose med kristjani in muslimani? Kristjan lahko prizna muslimanu pravico do njegovega prepričanja, brez da bi ga relativiziral. Ne? Kristjan obenem jasno izpove, Kristus je polnost Božjega razodetja. Dialog uspeva, ko se srečata dve prepričani in iskreni verni osebi, ki vsaka v polnosti živi to, kar je, kot musliman ali kot kristjan ali pripadnik druge religije. Bog sodi po ljubezni, vesti in pravičnosti. Je to še posebej izpostavljeno, kot sem rekel, pri Mateju, in tudi v islamu kot takem je tudi poudarek živeti po vesti in bomo posojeni po delih kot takih. Ne pa neki zunanji pripadnosti religije. Različne trditve o polnosti resnice so izhodišče za dialog, ne pa ovira. Seveda, če malo se še ustavimo, moram počasi zaključiti. Religija oblikuje tako osebno kot skupnostno identiteto in je to tudi nekaj pomembnega, da se zavedamo. Strah pred izgubo identitete vodi včasih, da se zapremo vase, lahko tudi kot kristjani, lahko tudi kot muslimani in pripadniki drugih. Neznanje, ko ne vemo, ne poznamo drugih, ker ne stopamo tudi v osebne odnose, ker ne slišimo in ne vemo, kaj pa zapravo drugi verujejo kot tako, potem krepi ene stereotipe in tudi nezaupanje. Ko pa vstopamo v ene žive odnose, to zmanjšuje tudi strah, ki se drugače pojavi. Fundamentalizem je pravzaprav popačenje vere in vsake religije kot take. Ni bistvo vere in tudi ne bistvo nobene religije, institucije kot take, ampak je zloraba. In pogosto nastane kot en obrambni mehanizem, kar še posebej zgodovinarka religije Karen Armstrong pravi, the battle for God, kako pravzaprav se zlorabi religija in kako v resnici je tukaj ta fundamentalizem, ta strah zase kot tako in tudi kot ta zapira vero pred tudi samo kritiko, da moramo biti tudi sami kritični do svoje tudi vere kot take. In dialog razkriva potem tudi manipulacijo, kako se lahko zmanipulira tudi to, da se zlorabi Boga za nasilje in upravičenje nasilja in vsega drugega. Ne pa, da bi res polnosti, kajti končno nobena vera nima v temelju tega nasilja kot takega, ampak v resnici omogoča sožitje in omogoča, da ljudje lahko preživimo. Kajti brez religije, brez vere kot take ne bi zmogli živeti med seboj in biti drug drugemu brat, sestra, drug drugega videti dostojanstvo in drug drugemu pomagati živeti. Kaj religijski odnos je, če zaključim, na kratko bi lahko rekli spoštovanje drugega kot drugega, kar poudarja tudi ta dokument temeljni Nostra Aetate. Priznanje dostojanstva vsake vesti kot take, da v resnici vsak ima svojo vest in vsak mora v resnici živeti po svoji vesti. Iskrenost glede lastne vere brez relativizma. Ni treba relativizirati to, kar mi kristjani ali vi muslimani verujete, ampak vsak sme živeti v polnosti svojo identiteto. Razločevanje med vero in ideologijo, da ne zapademo v ideologijo, ampak res živimo osebno vero, ki nam pomaga v polnosti živeti to, v kar smo poklicani.
Zavrača nasilje tudi v imenu Boga, da ne bi nikoli pravzaprav Bog bil kot neki razlog nasilja. Sprejemanje napetosti in meja dialoga, pripravljenost na sodelovanje za skupno dobro in skupni dom. In da razumevanje odnosa je pravzaprav tudi ena dolgotrajna pot, da to ni nekaj enkratnega, ampak da je to dolgotrajni vseživljenjski proces nas kot takih in da je vsak izmed nas povabljen, da bi na tej poti res vztrajal in naredil, kar lahko, da bi med nami bilo tisto pravo medsebojno spoštovanje, sodelovanje, da bi zmogli v ta svet prinašati tisto, kar najbolj potrebuje in kar bi lahko tudi rekel, da nekje razpoznavno znamenje pristnosti ene religije, koliko nam pomaga, da res postajamo ljudje z veliko pisano. Res ljudje, ki zmoremo med seboj biti v enem spoštovanju, sočutju, enem sodelovanju in prizadevanju za skupno dobro, pravičnost in mir. Hvala za pozornost. Hvala tudi vam, gospod Ivan. Sedaj je čas za vaše vprašanja. Gremo po starem principu, torej dvignete roko, pridem k vam z dvema mikrofončkoma in ga zastavite. Morda bi predlagal, da se najprej malo obrnete drug proti drugemu za ene 3 minute, pa si malo poveste, kaj ostaja in morda se bodo skozi to kako vprašanje rodilo tudi, ali pa komentar, pa bi bilo tako, če je dovoljeno. Da lahko za 3 minute. Lahko naredimo 3-minutni odmor. To se pomeni, da se oni obrnejo drugemu se obrnete in se pogovarjate, kaj vam ostaja od tega, kar sem govoril. Ne? Kaj vas je nagovorilo, kaj vam nekje je dalo tudi eno misel za razmišljanje kot tako. Sliko, ki je spredi. Tako pač, že prejš malo brez spredi, pa slikaš publiko, ker se ima danes zgodilo, da sem jaz brez telefona. Damjan. Vrača. Tega moram nesti nazaj. Zdaj sem nekaj čas, da ga je kuhal. Ja. Lahko tudi držite roke. Takole super, evo.
Ni tako. Din, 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 din. Tri, se opravičujem, ker moram ker motim vaš dialog. S predavateljem sva štopala čas in 3 minute so sedaj minile. Sedaj pa kot po starem principu čas za vprašanja. Videl sem že prej eno dvignjeno roko. Mene pa zanima, kako, torej mi smo govorili o medreligijskem dialogu, odnosu, kaj pa recimo odnos z nekimi ateisti, agnostiki. Gotovo je enak princip kot tak velja v tem smislu, ne, da tudi imamo spoštovanje, da je enako do vsakega človeka, kajti tudi vsak človek, tudi ateist, je Božja podoba v tem smislu, nosi tisto temeljno človeško dostojanstvo, kot to ima, vsak ima svojo vest in je vsak tudi poklican živeti po svoji vesti. In je zopet pomembno tudi to, ne, da skušamo odkriti, kaj pravzaprav daje tudi temu ateistu ali agnostiku nekje tisto moč, da najde odgovore na temeljna življenjska vprašanja. Ne. Da zmore najti vrednote življenja, da najde tudi smisel življenja, da najde tudi skozi to neki globlji odnos do sebe, drugega, stvarstva in Boga. Ne. Zato tudi je v tem smislu, da se govori v današnjem času tudi o sekularni duhovnosti, ne, se pravi duhovnosti znotraj tega sveta, če duhovnost nasplošno definiramo kot način življenja, ki nam pomaga iskati in najti, ne, vrednote, najti vsebino življenja, smisel življenja, odgovore na temeljna življenjska vprašanja in ta globlji odnos sebe, drugih, Boga in stvarstva kot takega. Ne. In je zdaj tisto, da spoštujemo njega, njegovem načinu, ne, in hkrati spoštujemo sebe in drugemu prisluhnemo. Prav to je imel tudi pater Damjan Ristič, ne, ta dialog tudi z ateizmom kot tak, ne, prav ta medsebojno spoštovanje, kar je zelo pomembno. In iz tega se lahko rodi nekaj globjega tudi. Globji odnosi in tudi skupno prizadevanje za tisto, kar je dobro in kar to naš svet počlovečuje. In s tem postaje tudi Božji. Kajti bolj, ko postajamo res polnosti ljudje, tudi smo v luči krščanstva bolj polnosti Božji. In tudi v islamu je gotovo tudi to, da so toliko bolj podrejeni Bogu in resnici, koliko bolj res živijo kot ljudje, ne? Polnosti kot človek, kot tak. Lahko date tudi kakšen komentar, kar je bilo povedano. Pa jaz nekaj vprašala, upam, da nam preveč čudno zvenilo. Spravi, meni danes se mi nekaj tako odprlo, kot da potem je prostor vse eno in je le inkarnacija tista, ki nas v prvi vrsti zaznamuje v religijsko pripadnost. Zopet je tukaj, no, da je reinkarnacija je resnica znotraj hinduizma, ne, kot takega. Ne. In mi kot kristjani ne priznavamo pač kot tako znotraj krščanstva reinkarnacije. Ne. Inkarnacija. Kaj ste rekli, nisem slišal dobro? Da. Torej, kjer se rodimo, to nam nekje zaznamuje našo religijsko pripadnost. Te smisli inkarnacija, ja. V vidiku spoštovanja in potresnica in... Se pravzaprav, ja, se opravičujem, nisem dobro slišal. Ja, se pravi, v resnici, da pripadamo eni ali drugi religiji, zelo zaznamuje to, kjer smo se rodili, ne. V kateri družini smo se rodili, v kateri kulturi, okolju kot takem, ne. Jaz, če bi se rodil verjetno v islamu, islamski državi, verjetno ne bi bil kristjan. Vprašanje če, ne.
In je tukaj to, da nas to zaznamuje. Ne? In da je tudi to tisto, ne, da je zdaj, kaj to pomeni. Gotovo islam je tudi mesijanska religija, kako je tudi krščanstvo, ne? In oznanja resnico islama, mi pa krščanstvo kot takega. In pomembno je, da bi vsak človek imel svobodo, da se lahko po vesti odloči za tisto religijo, da živi v tisti religiji, kjer bo lahko bolj polnosti postajal res človek in kjer bo bolj polnosti našel odgovore na ta temeljna življenjska vprašanja in mu bo omogočalo živeti v polnosti to, kar vidi smisel svojega življenja. Ne? In tukaj je tisto nekako dati tudi to svobodo, dopuščati to svobodo in spoštovati svobodo, da se lahko vsak res odloči. Prosim. Kolikor vem, tudi imate obe religiji, tako krščanstvo kot islam, svoj objektiv in to je delati učence. Se pravi, ne gre samo za dialog, ne, ampak gre za oznanjevanje, gre za na nek način pridobivanje ljudi za tisto, kar jaz verjamem, da je resnica. Ne. Raje, kot da bi to odkrili drugje. To se pravi, ne gre samo za dialog, ampak od samega začetka je religija Sploh krščanstvo in islam oznanjajo to, kar je resnica. Ne? Sveda, in tukaj je zopet tisto, ne, da je to, si moramo priznati, ne, in ne smemo tega tajiti, ne, da je to, kot pravi Damjan, ne, ki je tudi moj predstojnik, kot to, ne, in tudi poznavalec zelo religij, še posebej tudi hinduizma in vsega kot takega, je tukaj, da priznamo, ja, da tudi misionarimo, da oznanjamo, da je v resnici eno učenčestvo, katero vabimo. Ne. Hkrati pa tukaj treba to, da spoštujemo druge, ne, in damo drugemu svobodo, da se lahko odloči, ne, in da živi, in da mu tudi okolje, ne, tudi drugi dopuščajo to svobodo, ne, da ni za tega preganjan in celo ogroženo njegovo življenje ali življenje njegovih sorodnikov, če bi postal ali musliman ali kristjan, ne, če bi se pravi, da bi en kristjan postal musliman ali pa en musliman postal kristjan, če gremo samo v te dve religiji. Ne. Kako pa zaprav pridi do te nekje spoštovanja vesti vsakega človeka, kajti po vesti bo na koncu soje, ne? Kot tako. Ne? In tukaj je tisto, kako pridi do tega medsebojnega spoštovanja in dopuščanja svobode. Ne pa zdaj reči, ja, če ne boš postal kristjan, ne boš zveličan. Ne? Tega krščanstvo ne trdi. Ne? Kot tudi obratno, če ne boš postal musliman, ne boš zveličan. Ne? Pravi, v tem smislu je to možnost dialoga in možnost medsebojnega spoštovanja in možnost nekih spoštljivih odnosov in skupnega prizadevanja za dobro. Ne? Ja. Je za nas kristjane. In skozi to, ja. Seveda, ampak ko se rekel znotraj pač njihovega razumevanja. Ne? In tudi Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Neko vprašanje, ki je zmer predmet konflikta in predmet tesnove, bi bilo to, če se srečata kristjan pa musliman in oba imata veliko željo po spreobrnitvi ali da bi spreobrnil bližnjega. Kako bi bilo to sožitje možno, če je, seveda, bi mogla biti toleranca, ampak musliman hoče spreobrniti kristjana, kristjan pa muslimana in včasih je tu protislavje in tesnova. Kako se to reši? Ja, prav v tem smislu, ne, da pogleda, kot sem tudi govoril, tudi o tem, ne, tej resnici, ki je znotraj krščanstva in znotraj muslimanstva. Ne, da nekje gre iz tega včasih tudi fundamentalističnega prepričanja, češ nekje v strahu, da zdaj drugi ne bo zveličan, če ne bo postal kristjan in moram vse narediti, da bo postal kristjan. Ne, tudi na silo. Ne. In obratno. Ne? In da se prav v tem smislu je to, da spoznavamo,
drug drugega, da spoštujemo, cenimo drug drugega in da puščamo to svobodo kot tako. In povem pa, jaz sem kristjan, imam te in te razloge zaradi tega in tega kot takega, ne, in mi sem zato v tej veri kot taki, v cerkvi, to so moji razlogi. Če bo tudi to zate razlog, da bi lahko to živel bolj polnosti, kar želiš, pač si svoboden. Ne? Mi lahko povemo svoje razloge, mi lahko povemo, kako v veri v Jezusa Kristusa in po njemu Očetu, Svetem Duhu, moramo živeti v polnosti to, kar je temeljno za človeka. Ne? Tako lahko tudi musliman kristjanu povem, kaj pa njemu tisto, kar pa njemu pomaga. Ne? In tukaj je tisto, da, ko sem že prej poudarjal, pomembnost spoštovati vest vsakemu in tudi dopustiti, da bi lahko prav tukaj v tem smislu bilo vsakemu dano, da se lahko po vesti odloča. Ne? Brez tega ne gre. Ne? Hvala lepa za vprašanje in odgovor. Še kakšna roka? Se mi zdi, da tukaj pridemo pa na tisto obče človeško raven, ne? Se pravi, a znamo dialog živeti, ga uresničevati, ne? Ker po mojem mnenju dialog ni samo metoda, ne? Gre takoj za vstop v odnos, gre za držo. In seveda potem, če se dva, ki imava različne vrednote, različne pristope srečava in znava pristo svojo držo, svoje prepričanja izraziti, pomeni, da jaz zagovarjam svojo, no vem, recimo spoznavno resničnost. Ne. Sem pa daleč od tega, da je to vsa resnica, ker če je Bog neskončen, pa je neskončno bolj domiselen in iznajdljiv, ker si ga zamišlja kdorkoli izmed nas, tudi vi. Ne. To. Ne. Bravo. In se pravi, moram stopiti v držo ponižnosti in reči, tole sem jaz, kaj si pa ti, in pa se lahko pogovarjava in živiva skupaj. Ne. Se zato sem tudi govoril, ta odnosi in dialog, ne, da pravzaprav, ko stopamo v odnose, ko zaživimo drug z drugim, ko se prisluhnemo, ko smo drug z drugim, se lahko potem ustvarja tudi neki dialog, ki vodi eno globje tudi sožitje in medsebojno spoštovanje kot tako. Ne. In da je tudi to, da spoznavam drugega, tudi v tem smislu druge religije, prav to, da še bolj vidimo, kaj pa moja religija odgovarja na ta temeljna življenjska vprašanja, ker včasih so nam stvari kar samo po sebi umevne in se sploh ne zavedamo in včasih ne znamo niti obesediti. Ne? In to je tisto, ne, kako naj bi pripadnik vsake religije se učil čim bolj polnosti obesediti svojo religijo, ne? Resnico, ki mu je dana preko njegove religije kot take, ne? Da s tem nekje spoštuje, ceni in prisluhne tudi drugemu. Ne? In v resnici se lahko čudimo, ne, tej različnosti, krati pa neki enosti. Ne. Kakor je pač kardinal König skušal tudi, ki se veliko ukvarjal od dialog med religijami in poznavanje religije in iskal, kaj nekje tisto skupno, kar je vsem religijam. In kaj je vsem religijam skupno? V krščanstvu imamo zlato pravilo. Ne? Kaj želiš, da bi drugi tebi storili, stori tudi ti drugim. In pravi on, da je to pravzaprav v vseh religijah. Ne? Prav ta narediti dobro drugemu, kar tudi bi želel, da bi drugi meni naredil kot tak. Ne? Da je pravzaprav to v temelju. Ne? Na koncu imamo eno skupno vrednoto, ki je dobrota, ne? Ki je v resnici delati dobro. Ne? To je skupno. Ne? Na kak način, v kakšni moči in to pač vsak svoje strani. Eno, kar se mi zdi, bo pomembno, ne? Mi kristjani govorimo tudi, da je naš Bog, Bog presenečen, ne? Da nas vedno preseneti, kot je bilo eno veliko presenečenje, da je, ko izhajamo iz judovstva, ne? Jezus postane, Jezus kot pravi Bog in pravi človek in je nekaj, kar je bilo nedomljivo in tudi največja žalitev Boga v judovstvu kot takem, ne? In nekje tisto, kar je bilo najtežje in je nemogoče sprejeti pravemu judu, ne? Kako tudi muslimanu. Ne?
kot takem, ne. Ampak je to presenečenje Boga, ne. In na koncu, ko bomo prišli, ko bomo zaključili to življenje in prišli v ta živi odnos z njim, je vprašanje, ali se bomo pustili presenetiti in dopustiti, da se bo razodel nam tak, kot je, in sprejeti takšnega, kot je, in njegov načrt za nas in za vso večnost, ali pa ne, ne. In ne bomo hoteli vstopiti v to noter, ne. Mi imamo, kristjani, priliko o usmiljenem očetu, ne. Kako je tukaj zanimivo, ne, kako ta starejši brat ne zmore sprejeti očeta in njegovo ljubezen, njegovo usmiljenje, odpuščanje, njegovo veselje nad izgubljenim sinom, ne. In ostane zunaj tega veselja, ne. Ker ni bil pripravljen dopustiti, da ga oče preseneti. Nekaj, kar si ni mogel predstavljati, ni bil pripravljen sprejeti, ne. In tukaj je tudi to, ali bomo tudi kristjani, muslimani, vsi skupaj potem dopustili in vstopili v tisto božje veselje, tisto božji načrt za vso večnost ali ne. Je zopet tisto, koliko se tudi zdaj upamo presenečati, bomo potem tudi takrat lahko pustili se presenetiti in sprejeti to presenečenje. Hvala lepa. Pogledal sem na uro in imamo časa še za eno vprašanje. Oziroma komentar. Čeprav tudi, ko nekatere pač poslušam kot take, ne, ki so tudi enih sosedje so kot kristjani, muslimani, kot to. In je včasih tudi lepo slišati, ne, kako v kakšni stiski kot taki, ne, da kako so muslimani pristopili do kristjanov, začutili, bili blizu in jih podprli, ne, in obratno, ne, in je prav to, kar včasih premalo govorimo, ne, premalo tudi te stvari izpostavimo in tudi pokažemo kot tako, ne, da v resnici je, koliko znamo pravzaprav biti ljudje in nekje videti, kaj je tisto, kar nas povezuje, ne, kar nam pomaga, da bi lahko bolj polnosti živeli. In je prav tukaj tisto, kar spostavljamo osebne odnose, potem gre počasi tudi v eni globi dialog, ne, da prav te stvari skušamo živeti, ne, in je žalostno, ne, da se preveč vsak zapira vase, ne, in nekje ne stopa v tej medsebojno spoznavanje, soživljenje kot tako in nekje cenjenje. En primer tudi kot Charles de Foucault, ko je en od naših svetnikov krščanskih, ne, je on, ki je odpadel od vere in vsega, in potem, ko je bil v Alžiriji med muslimani in so ga spremljali v njegovem raziskovanju, je prav ob tem opazovanju, kako so živeli svojo vero ti beduini, ki jih so ga spremljali, prišel tudi on do novega odnosa do Boga v Jezusu Kristusu, ne. Ampak v resnici njihova vera, njihova drža kot taka je njemu na novo prebudila odprtost za Boga, da je zopet zmogel odkriti Boga, ki ga je zavrnil, ali pa podobo Boga, ki jo kot zavrnil v tistem svojem mladostništvu kot tako, in je ob zgledu tudi muslimanov on prišel do tega. Ali pa tudi Frančišek, sveti Frančišek, ki ga izpostavi tudi Fratelli Tutti, ne, vsi smo bratje, papež Frančišek, kako to srečanje s sultanom in vse to, ne, kako je tudi on, ko se je vrnil potem iz tistega srečanja, kristjane spodbujal, naj se ob muslimanih učimo zaupanja v Boga, učimo vztrajnosti molitvi in vsem drugem, ne, kot tako, ne, je te stvari medsebojne, kar lahko tudi vidimo in drugemu smo spodbudo, da bi čim bolj zvesto živeli po svoji veri, ne. Najlepša hvala. Pri tem vprašanju ste se naslonili na to, da premalokrat govorimo o tem, kako muslimani pomagajo kristjanom in obratno. In tukaj s to mislijo bi zaključil vaš del in na oder povabil predstavnike društva Medkulturni dialog, ki so se danes odločili pomagati nam, torej kristjanom v jezitskem kolegiju in jezitskemu kolegiju na splošno, in nam pripravili pogostitev.
Torej, po končani večerni akademiji ste vsi povabljeni v kavarno, da se posadkate ob turških tradicionalnih prigrizkih. Še prej pa seveda en velik in res velik aplavz našemu predavatelju Ivanu Platonjaku. Tako, torej na oder vabim gospoda Furkana Günarja, ki prihaja iz Turčije in je predsednik društva Medkulturni dialog. Živijo, dobrodošli in dober večer. Hvala, ker ste prišli in mislim, da to je že en velik znak, da verjamemo na medverski dialog in to sobivanje bi šlo, a ne? To, kaj jaz verjamem, tako da lepo in zelo veliko je bilo veselje tudi zame biti tukaj z vami in samo kratko nekaj povem o nas in pol pa lahko pogovarjamo in vprašanje in odgovori, kaj delamo tukaj, kdo smo in tako naprej. Najprej, jaz sem Furkan Günar, zastopnik društva Medkulturni dialog in že 12 let tukaj živim in preko Erasmus sem prišel tukaj v Slovenijo in sem bil prostovolec našega društva in pol pa zastopnik, zdaj pa tudi delam kot koordinator projektov in tudi delam za lokalni in evropski projekti. Evo, spoštovani dragi prijatelji, najprej se vam iskreno zahvaljujem za vabilo in priložnost, da vam na kratko predstavim društvo Medkulturni dialog ter naš pogled na medverski dialog. Rad bi začel z mislijo, ki jo pogosto povezujemo z muslimanskim mislecem, Fethullahom Gülenom, imejte prostor za vsakogar v svojem srcu. Ta misel zelo preprosto, ampak globoko povzema bistvo dialoga. Ne kot strategija ali projekta, temveč kot drže, kot načina odnosa do drugega človeka. Tako da, kaj gospod Ivan Platonjak, popolnoma se strinjam in vidim, da kako skoraj isto razmišljamo za medverski dialog. Zaradi tega še enkrat sem želel povedati, da sem hvaležen, da sem bil tukaj za vaše predavanje. In društvo Medkulturni dialog pa je ustanovljeno leto 2007 v Ljubljani. Od samega začetka je naše delo usmerjeno v ustvarjanje prostora, kjer se lahko ljudje srečujejo onkraj verskih, kulturnih in družbenih razlik. Verjamemo, da dialog ni namenjen temu, da bi drugega prepričevali, temveč da bi se poslušali, razumeli in skupaj gradili zaupanje. Naša vizija je spodbujanje družbene kohezije, ne z izenačevanjem razlik, ampak z njihovim priznavanjem. Različnost razumemo kot bogatstvo, ne kot grožnjo. Pri tem nas je močno navdihnila misel Fethullaha Gülena. Posebej pomemben simbol tega pristopa je bilo njegovo srečanje z papežem Janezom Pavlom II. Leta 1998 v Vatikanu. Namen tega srečanja je bil spodbuditi dialog med verstvi, zavrniti nasilje v imenu religije ter poudariti skupno odgovornost vernikov za mir, dostojanstvo človeka in sožitje. Po tem srečanju je gibanje, ki ga je navdihnil, še bolj zavestno in sistematično usmerilo svoje delovanje v medverski dialog, sodelovanje in gradnjo mostov med skupnostmi. Sem tudi danes videl, da vaša ulica je Janeza Pavla II. To je bilo tudi presenečenje za me, ker mi tudi veliko pogovarjamo o papežu Janeza Pavla in tudi veliko krat smo organizirali takšne dogodke, kako Fethullah Gülen in Janez Pavel se srečevala in kako gradijo takšne mostove med ljudmi. Tako da je bilo res veliko presenečenje, da
sem videl. V praksi to za nas pomeni zelo konkretne stvari. Organiziramo srečanje, pogovore, okrogle mize, skupne obroke, kulturne in izobraževalne dogodke, kjer se srečujejo ljudje različnih ver, narodnosti in pogledov. Pogosto začnemo z nečim zelo preprostim, s pogovorom ob čaju ali skupni večerji. In prav tam se pogosto zgodi največ. Poseben poudarek dajemo muslimansko-kristjanskemu dialogu, saj živimo v prostoru, kjer sta ti dve skupnosti tesno prepleteni. Naš cilj ni teološko prepričevanje, temveč gradnja odnosov, ki temeljijo na spoštovanju, človeškem dostojanstvu in skupnih vrednotah, kot so solidarnost, sočutje in odgovornost do skupnosti. Za konec bi vam rad na kratko predstavil še nekaj naših konkretnih dejavnosti na področju medverskega dialoga. Drugače sem tudi pripravil en predstavitev, ampak mislim, da danes ne bo šlo, ampak kratko lahko povem, kaj delamo za medverski dialog v Ljubljani. In srečanje z verskimi predstavniki, skupne dogodke z različnimi skupnostmi ter programe, ki spodbujajo osebno srečevanje in zaupanje kot temelj trajnega dialoga. Sam kratko povem, kaj organiziramo za medverski dialog. Seveda, kot veste, mi muslimani vsako leto praznujemo ramazanski bajram in tudi pred tega imamo Ramazan, 30 dni. In vsako leto tukaj organiziramo v Sloveniji večerje, ki povabimo naši prijatelji in ljudje in tudi druge nevladne organizacije skupaj večerjamo in tudi to je namenjen za medverski dialog, seveda, razumeti, kaj je Ramazan in tudi muslimani, kako to praznujejo, kako postijo in v vsakem srečanju tudi seveda izmenjavamo informacije in zgodbe iz kristjanstva ali ljudi tudi nekaj povejo, a ne o svojem veru. Tako da to je en stvar, mi organiziramo in tudi na Božiču. Božič je za kristjanstvo, ampak tudi mi muslimani razmišljamo, da to ni prepriča, da muslimani nekaj organizirajo za Božič, ker mi tudi verjamemo Jezusa kot prerok, ampak je ena izmed najvišjih prerok tudi v naši religiji. Tako da rojstva Jezusa je tudi zelo pomembno za nas, zaradi tega tudi organiziramo božične večerje in povabimo naše prijatelje in vsako leto več in več ljudi se srečujemo in pogovarjamo o veri in medverski dialog in tudi za naprej, kaj bi naredili za sobivanje v Sloveniji ali na svetu. In tudi imamo en poseben čas za Ašure ali Noetov puding, mogoče ste že slišali. Noah, mislim, imamo iste zgodbe v Koranu ali pa v kristjanstvu. Tako da Abrahamic religions, vsi prihajajo iz Abrahama in tudi iz Noaha. Mi vsi verjamemo, da Noah je obstajal in tega ladja je obstajal. Tako da zgodba prihaja iz tega ladja in Noah je pripravil nekaj kot sladica, to se imenuje Noetov puding in dal vse, kar imel na ladji. Tako da je nekaj ustvaril in ljudi in živali, ki so jedli tega v ladju, je preživel. In tega sladica je zelo pomembno za muslimani, kristjani in ljudi. Mislim, v zgodovini smo že to praznovali in tudi danes. Tako da vsako leto to tudi praznujemo in vabimo naši prijatelji in tega poseben časa praznujemo skupaj. Tako da na koncu samo to povem. Se opravičujem. Mislim, ja, tudi ta čas je čas, vsi imamo problem z grlom. Tako da se opravičujem. Dialog namreč ni enkraten dogodek, ampak proces. Včasih je zahteven, včasih počasen, ampak vedno vreden truda. Še posebej danes, ko so družbe vse bolj polarizirane, je dialog ena redkih poti, ki vodi k miru. Tako da jaz še enkrat sem zelo hvaležen, ker ste odprli vaše vrato in smo tukaj prišli z mojim prijateljem
in ker tudi s svojim delom in odprtostjo tudi vi ustvarite ta prostor dialoga za vsi v Sloveniji, veselim se nadaljnega pogovora z vami in res hvala lepa. Hvala lepa tudi vam, tako za to predstavitev. Koristi, da tudi malo vidimo, kako razmišljajo drugače verni, torej sami ste musliman. In vidimo, da ste predstavitev današnjega gosta Ivana in vas dokaj sklada oziroma se nekako teorija sklada s prakso očitno. Samo na hitro, ima kdo kakšno vprašanje, ki bi ga javno izpostavil gospodu Furkanu? Ne. Potem pa... Lahko tudi razmišljate 3 minute. Ne, šalim. Tako, kot sem omenil, zunaj kavarni vas čakajo turški prigrizki. Res ste povabljeni, da greste tja in da se povežete s kom drugim, ne samo s svojimi prijatelji, ampak da ne vem, vprašate gospoda Furkana ali ostale obiskovalce, kako oni vrejo, kako gledajo na to predavanje, splošno, no. Kdo so, kaj študirajo, konec koncev. In ja, sam bi s tem zaključil današnje predavanje. Še enkrat hvala vam, hvala Ivanu. Preden gremo tja, vemo, da tudi zdaj je čas za Božič, novo leto in tudi za darilo. Zaradi tega sem prinesel nekaj tudi za vas, za organiziranje tega dogodka skupaj. Najlepša hvala. Ja. Hvala lepa. In tudi za gospod Damjan. In še gospod Ivan. Bomo prišli gor na res slikco, v tem času pa vas ne bom obremenjeval s tem, da gledate naš photoshoot. Ja, kot sem rekel, vabljeni v kavarni in s tem bi zaključil današnji večer. Hvala lepa.